dan. Dober dan, želim. Dober dan ponovno. Evo, pred nami je pašto dan. Ja, druga epizoda oddaje brez recepta. Torej, najprej bova naredila eno pašto, pa bova pa naredila raviole. Mislim, da je bao glede njih. Ja, definitivno. Ja, pa dejansko je zelo simpel, pa full fine, pa hiter narejen. Tako k zmeri. Tomaž bo tlele naštimo, kako se zagre. Mi smo pa malo pomenili, kaj so te male tajne, pa Tako. kako se lotiti. Evo, spet. Tlele, vodo smo gor dal, sol smo že noter dal, ker če delaš pašto, najprej vodo gor. Pač vedno. Zdaj pa, naredila bova paprično osnovo danes. Mečkanjo bova zapekla, to se pravi dava na velik plin, papriko gor. Aha, papriko kar direkt gor. Tako. Zdaj, fajn je, da imaš kakšno rešetko. Doma lahko direkt gor date. Takrat direkt, Jaz ja. dam takole, zato da malo lepše stoji. In dava papriko gor. Ker se mi zdi, da grenčice veliko ljudi ne uporablja v kuhinji, ker se jo boji, da bo napačno. Ampak kdaj je lih ta grenčica poudar okus. Spet, tamle imamo še od prejšnje oddaje, imamo osnovo, ki jo imamo blizu za našo juhto. Ja, osnovo je prejšiš naredil tako, da poznamo, če slučajno niste prejšnje oddaje pogledali, ker ne vem zakaj ne bi, ampak dobro, mislim. Katastrofa, ampak Klikate tle dol. Klikate tle dol, če ste, da nadoknate, ampak Tomaž je prejšnjič dal v bistvu vse ostanke, vse odpadke je dal noter in v vodo, da se kuha noter osnova. Tako. Evo, tlele damo mečkan olivca. Paprika se nam opeka. Tako. Zdaj pa, zato ker je pašta, je meni čebula bolj pomembna in hočem, da več da od sebe. Šalotko smo vzeli. Zdaj, če delate končne produkte, je fajn šalotka. Če delate omake, je fajn bela pa rjava. Evo, tlele imamo čebulco. Damo not, ta malo plin, zato ker čakava papriko, da se nama speče. Takole. Mečkam solimo. Tle bova vzela pinceto, zato ker sva fancy. Fancy šmenci. Fancy. Ampak lahko pa tudi takole z roko obrnete. Ampak ker smo fancy, bomo s pincetko. In zdaj smo dobili že kar lepa barva. Zato že gleda. Pinceta zdaj, če hočete koga navdušati, je to siguren te prav korak, da greste v to smer. Definitivno. Sploh, če si jo še tlele prekraj, koliko si jo šefi radi zataknejo. Ja, takole, ne, da si pol, ja. Tako. Takole, ne, in pol si res, Majster. Pol si šele kuhar. Takrat zares misliš, ne? Pa, Ne, zdaj že švica, ne, vidimo, da se že mehurčke ven gre. ja, že spušča. Ne? Zdaj prakticiral eno tehniko, ki se reče, če face gledaš v zadevo, bo malo hitrej. Tako da, Ja. to tudi doma lahko probate. Dajmo. Ja, takole. Ja. Nekaj zelo charred. Še kar je čvrst, ne? Nismo hoteli, da je preveč, da ni čisto mehko. In zdaj najlažje za doma greš pod lijak in ga sam s hladno vodo spereš. Ja, takole. Zdaj smo v bistvu pod hladno vodo smo sprali. Malo pustimo gor tega črnega, ne? Zato, ker to nam bo dal tisto grenčico, ki jo v bistvu hočemo. Takole odrežemo. Damo na razen. Z nožem pa podrajsaš. Kako vidim, se da v bistvu tekstura zdaj že rata, tako kot je vložena paprika, a ne? V bistvu, ja. To je to. V bistvu. In zdaj ima to takole na trakci narediti. Mešamo? Jo. In zdaj čakamo, da se mečkan zagrab. Pol pa. Zdaj bomo dali pašto. Ja, zdaj velika stvar pri paši tukaj, kakršno vidim, da ima tudi Tomaž, kar sem se jaz naučil nedavno, je ta čez bron vlečena. Ja. A ne? In tista, ki je čez Ja. bron vlečena, ima malo bolj belo Takole. teksturo od odzuni Tako in se omaka pa- lepše uprime. Tako. Ko gledate pašto, če je mečkan tako nazobkana, Ja. a ne? To pomeni, da je čez bron Ja. in je veliko bolj kvalitetna, ne?
ker če je čist gladka, Ja. se tudi pašta pol ne prime tako dobro. a ne. Tako. Evo, mečkam smo tele osnove uporabili, mečkam polili in že zdaj imamo zelo dober zvoz. Zdaj damo to na malo manj. Tle damo malo pašte kuhati in mešamo. Ja, tako. Viš kaj, bom jaz tole mašino ven vzel. Zmenjeno? Torej, če boste delali raviole, boste rabili nek model. Tlele imam jaz že naprej pripravljen testo, zato ker vem, da na spletu je tisoče in tisoče videov, kako se pašta dela. Ja. In pač sem se danes odločil, da pač ne bom kazal. Zdaj jaz imam tole mašino, ki je malo več. Ne, da kompenziramo, ali pa kaj. Vajen je meč v gostilan tako. Iskreno za doma se ne splača, take mašine kupiti. Lahko pa enkrat prijete, pa probate še. Prijavite se naprej. Rad bi probal mašino zatvalati. Testo je pripravljeno, ko vidite roke čez, ne? Torej, da je svila. In imamo lepo paštico pred nami. Zdaj bomo takele krogce vam dali. Tole damo stran. In pri tej pašti je top, ker jo takole stisneš in jo spet lahko hvalaš. Spet. In to dam po en jajc, spremem takoj. Premešate čist na rahlo, pa mečkam bova moke dala noter, zato da mečkam bolj zagra. In zdaj imamo premaz. Tele imamo en sirček, ki je v bistvu tako na pol mehek, malo na kockice. Cak, cak. Evo, imamo jajček in ta spodnji del jajčka. Tako. Narežem, čist malo. Ja. Evo, damo naš srček noter. Pokrijemo čez. Dvignemo. In pa greš takole okrog. Mečkam pritisnemo, da je lažje delati. Pa greš pa samo okrog. Tak. In pol takole dobiš. In narediš 4 zareze, to se pravi 12, 3, 6, 9. Čist malo jajčka okrog. In greš čez, cak. Ne? Aha. In čez, cak. In čez, cak. In čez, cak. In pol takle raviolček dati. Zdaj, če imaš cajt, a pa če imate otroke, ne? Ja, ja. Pač mu daš tole zadelati, pa bo ful zadovoljen, ti boš imel pa kosil ful dobro. Kar hoče povedati, sneg sam frutrate, ampak Dajte jim del. ne malo doprinesejo prebajci. Evo, naša paštica je kuhana. Cak. In davaj, ona počne. Zdaj pa, evo, pašta je noter. Kuhana je na 3/4. In zdaj jo pustiva not v pašti. Jaz sem le sam parmezano za. Zdaj lodate parmezan, pekorino, praktično nima veze, kar vam srce poželi. In zdaj smo dali sir. Sir ima neko, malo ima soli, pa mečkan ima sladkobe. Pol imamo papriko, ki ima tudi sladkobo, pa grenčico. Zdaj, kar tle noter raba, je še nek umami ali pa nekaj tazga. Tle imamo malo soje, čist malenko soje noter. Tole. Tle imamo pa rižev kis, v bistvu rižev kis, kjer ga kol hočete. Tale mečkan slajši. Olala. Kot vedno na koncu Lahko žuganete kva? gre zmrzden maslo noter. In zdaj to mešamo, dokler maslo ne spusti. Kaj je to kremast? To je noro, ne? Ampak to smo želeli, ne? To smo To smo dobili. želeli, ja. Upam, da se Zdaj tole čak vidi, še eno velčka ti zreknem. Upam, da se tole vidi, ampak to je res tako lepo navdan.
In vidi se, kako je posebej na vsak svedrček gor, kako se drži omaka, a ne, da ne spozi tole kar dol. Hvala lepa. A še malo ti dam. Pogledalčka čas. To je pa ta big paket, a ne, ko pride šef do mize, pa mečkam tako gor podrobi, zaradi tega, da se počutiš še malo bolj. Ekstra. Evo, takole. Hvala. Izvolite. Je? Je. Cool. Ja, in glih tukaj zdaj, če te doma sami probavali, glih kis pa sojna omaka, ki so na koncu dala, te daš v en ekstra kik, Ja. pa malo več globine noter v okusu. V bistvu, ja. Ok, ko smo bili na tržnici, sva najdla tole lepo ribico. To je list. In je pač taka ful simple zadeva, pa ful hiter je narejen. Jaz priporočam, da jo tlele, to se pravi, tle imaš krge, ne, če dvigneš, to greš pod škrgam. Je taka kostka in greš ob kosti, jo takole zarežeš, da jo odpreš, ne. In pa greš sam takole dol, cak. In pol tlele škrge zgrabiš, malo potegneš, takole, cak, evo. Tlele stisneš. Zdaj, če vam je pa to malo nelagodno ali pa da niste sigurni, če to dobro lahko jo pa tudi na tržen zrihtajo ali pa tam, ko mu vzameš. Ampak gledajte, to je bilo to. Zdaj pa navaden puter damo v posodo. Takole. Raviolčke damo noter. In jih premešamo. Kot vedno. Kot vedno. Zdaj pa tle, imamo na majhnem plinu, zato da dobi barvo. Zdaj, mečka olivčka, zdaj pa ribica. Noter. Tole bo prav na brzino, a ne? To je 1, 2, 3. Tlele imamo malo velnička. Ja. Malo vinčka povrh. Zdaj rifta je bila na eni strani, je bila res ne vem koliko, 20 sekund. Dejansko. Tole Pokrijemo. pokrijemo. Malo masečkaj prvošmo. Evo. In pol jih v maslu takole mečken podampamo. Evo. Ribici sva dala mečken vinčka, Ja. zato da dobiva mečken kislince. Kaj veste, ko na morju ribo naročiš, ti zraven vedno limono dajo. Ja, res je, kva ima farbo. Zdaj daš sam filejček ven. En filejček. Imate drugega. Pol je takole od spodaj gremo, dvignemo. Če smo prav naredili, bi mogla cela kostka in Kar odstopati, a ne takole. takole gre direkt stran. In takole. Pa imamo tlele naše raviolčke. Zdaj pa, tle imamo še tale našo ribico. Damo majčken te juhce, ki jo zdajle kuhamo. Velik plin. Zdaj to diglezamo. Malo Puter bomo dali masla. Majčken olivenega olja. In zdaj to spodno takole. Takole. Zopet Uber na hitrco, Uber brez komplicirana, ampak to je petarda za doma na mizo. Dejansko. A ne? Okay. Pa probimo, ne? Pa probimo. Pa probimo. Simpel pa dober. No, jaz sem recimo marsikdaj imel problem, da mi je manjkalo, če sem kaj takega delal omake. In to nisem to mislil, da lahko na koncu, ker malo noter vržeš in to ti doda glih tisto kejo. Ja.
V redu, The best, top shit. the best. Ja. Drugi del. Kuharske oddaje brez recepta, uspešno pripravljeno. Tako, Tomaž, hvala lepa. Hvala tebi. Pa se vidimo v naslednji epizodi, ki bomo delali še, ne vemo kva, zato ker nimamo recepta. V bistvu zdaj bova midva to gor dala. Vi boste dali pa ideje, koga hočete videti. In pol bomo na podlagi tega mi delali. Točno to, Ja. točno to. Nekaj čim bolj zakompliciranega, zaradi tega, da bo malo več delal. Ja, dejansko mod. Znam presenetiti. Živ. Hvala lepa. Čau.